Dobar dan. Puškin pravi. Fuk nam je dan namesto mnogokratne smrti. Komaj zajamamo sapo od ene sladke smrti, že smo vneti, da bi jo znova skusili. Zgodovina je napolnjena s spoštovanjem do velikih ljudi. Naredili so kaj pomembnega in zdaj jih ne moremo pozabiti. Ne glede na vse zasluge in časti, pa ima vsaka človeška zunanjost svojo notranjost. Skupaj ustvarjata globoko, nepremostljivo nasprotje med uglajeno javno podobo in razburkanim morjem strasti, ki jemlje sapo in pamet. Umetnost pa je sploh na robu in črpa iz obeh smeri. Včasih se zdi, kot da nam učbeniki hočejo pokazati samo eno resnico, na vse ostalo pa namerno pozabijo. Zato smo si v šoli še najlažje zapomnili otok Lesbos ali to, da je bila Ana Jelovškova zelo mlada, ko je naš nacionalni pesniški junak Prešeren odvlekal nekam za grm. Romantiki pa so nasploh bili zaljubljeni v ljubezen. In če se iz njihovih pesmi zdi, da je bila samo nedolžna, nas skrivni zapiski Aleksandra Sergejeviča Puškina popeljejo v drugo skrajnost. V razbrzdano pornografijo spolnega izterjenca, ki je s politično držo napovedal revolucionarne čase in svojo poezijo, prozo in dramatiko utemeljil sodobno ruščino. Dnevnik spolne sle, ki naj bi ga Puškin pisal po poroki z lepotico N, Natalijo Gončarovo, je za resne strokovnjake ponaredek. Francoski rokopis se je menda nekam izgubil in najditelj Armaninski, tudi sam pisatelj erotične proze, ga je prvič objavil v Ameriki v 80-ih letih. Pornografija celebritijev pa gre vedno za med. Prevodi so se kar vrstili, v Rusiji šele po začetku novega tisočletja. Ne glede na to, ali je skrivne zapiske napisal Puškin ali kdo drug, je njegov prefinjen slog v zadevah razuzdanosti prepričal mnoge. Ko so se pred menoj prvikrat razprla ženska ledja, sem predvsem drugim zgrabil svečnik in pregnal temo. Zagledal sem obraz resnice in isti trenutek dojel svojo predestinacijo. Služiti temu božanstvu, ki se je naselilo med ženske noge in opevati občutja, ki jih prebuja. Ženska se lahko zdi boginja, a samo zato, ker se vsaki ženski skriva resnična boginja. Špranja. Ta mačistični, voajerski in napol religiozni zagovor prešuštvovanja med zakoncema se navezuje na zadnjo dobo Puškinovega življenja, ko se je uradno odpovedal ženskam in se poročil. A hitro je spoznal, da v zakonu ljubezen izpodrine strast in jo uniči. Težko se je zadrževal, trpel grozne muke zvestobe. Globok smisel je v tem, da bi za enkratno doživetje z lepotico žrtvoval življenje in se s tem zognil ravnodušnosti, tako želivi za nedavno strast. Smrt je najbolj zanesljiv način, da ostanemo svoji ljubljeni zvesti. Ali drugače. Vsaka špranja ima svojo skrivnost. In ko razkriješ eno, to sploh ne pomeni, da si spoznal vso skrivnost. Dobil si špranjo, ki si jo želel, in zdi se, da si ujel skrivnost za rep. Ampak ne. Skrivnost skoči iz špranje, ki si se je objedel, in te gleda iz druge. A še preden so Puškinu popustile vse zavore glede zavez v zakonu, je v njegovo življenje vkorakal lepi Dont. On je bil tisti, ki je v dvoboju končal pesnikovo življenje. Puškin tako odkrito srčno piše o svoji razuzdanosti z eno ali več ženskami, kurbami in ženinima sestrama v isti hiši, da je neverjetno, kako veliko sta mu krati pomenila čast in ugled. Sam je en neskončnokrat prevaral, a od svoje ženske zahteval popolno zvestobo. Še toliko bolj, ker je en očitno palila na postavnega Donta. Ljubosumen sem na vsako lepo žensko, zato ker ljubim vsako lepo žensko. Lepa pa vsaka ženska, ki jo želiš. Če ostane ženska lepa, tudi potem, kot je prišlo vanjo, se pravi, da je prav zares lepa, je zapisal. In ljubil je vse. Ohladil se je le do svoje žene in ona do njega. Veliko žensk pa je neustavljivo privlačil. Ravnal se je po lastni filozofiji. Ja, ženski ne morem reči ne. Najmanj enkrat jo pofukam iz vljudnosti. Resnično, moje srce je silno mehko. Puškinova spolna praksa je bila, če verjamemo skrivnim zapiskom, napolnjena z vsemi seksualnimi skrajnostmi. Goreči vernik pohote hkrati popisuje svoje spomine in nenehno v dobrem in slabem meditira v svoji ljubljeni, osovraženi ženi, ki jo ni nič kaj zanimala njegova ustvarjalnost. Pri vsem tem pa je hecno, da Puškinu praktično nobena ni odrekla božanstva. Uresničil je skoraj vse svoje fantazije. A je bil res tak car? Kajti, po Puškinovi smrti se je govorilo, da vdova N zelo hitro postala carjeva ljubica. Poročila se je šele nekaj let pozneje.
Kadar sem srečno zaljubljen, je moje življenje polno sprotne takojšnje radosti in ne skrbita me ne prihodnost, ne preteklost. Če pa je srce prazno, se mi misli obračajo v minuli čas ali pa k neizbežni smrti in prevzame me žalost. Zato je ljubezen edino, kar nas osvobaja pogubnega časa, reši nas pred preteklostjo in prihodnostjo. Ustavlja čas na današnjem srečnem dnevu. Lepe misli, ne? A kaj, ko je bila zanj ljubezen sinonim za fuk? Bog ne daj samo z eno žensko. Preberite knjigo, morda se boste celo spoznali. Pa nasvidenje.